indijska založniška hiša Energetika Net ima v bistvu letošnjo leto za sabo že 10 dogodkov, ki so bili vsi zelo dobro obiskani, kar kaže, da se ljudje zavedajo pomena energetike v vsakdanjem življenju in tudi priča o tem, da bo sigurno tudi sejem zelo, zelo dobro obiskan. Če se mogoče kar sprehodimo skozi tri dogodke, ki jih pripravljamo na letošnjem sejmu. Prvi dogodek, ki je gospa Breda že omenila, bo torek 20. maja, ko Ministrstvo za infrastrukturo in prostor ob 11. uri predstavlja energetski koncept Slovenije. Uvodni govor bi me seveda minister samo Omrzel. V nadaljevanju pa bo koncept podrobneje in pa skupaj z gosti predstavil direktor direktorata za energijo, gospod Daniel Levičar. Naslednji dogodek, 22. maja, pravzaprav pripravljamo dva dogodka za vse obiskovalce in sicer bo najprej ob 10. uri seminar, kjer bodo partneri Centra energetskih rešitev iz Ljubljane predstavili energetsko učinkovite rešitve in primere dobrih praks za projektante. V tem delu bomo lahko prisluhnili strokovnjakom družb Petrol, Knauf Insulation, Jelovica Hiše, Jup in pa Zelene energije. Govorili bodo o energetskih sanacijah, načrtovanju energijsko-varčnih stavb, energentih, kar smo danes že omenili, optimalni izbiri fasadnih sistemov, pa tudi o učinkoviti rabi energije v računskih centrih, če se recimo le enega primera iz prakse dotaknemo. Isti dan bo potekala še ena res vroča razprava, kako lahko pričakujemo. Ob 12:15 bo na plinskem forumu bomo spregovorili o dogajanju na trgu zemljskega plina v Sloveniji in jugovzhodni Evropi. Forum smo poimenovali strateški plinski projekti in domači plinski trg, s čimer se seveda nakazuje že smer razprave. Gostje dveh moderatork, Alenke Žumbar-Klopčič in pa Ane Vočine-Vršnjak, obeh z Energetike Net, bodo gospod Milan Lambert iz Geoplina, Mirko Horvat iz Palome, ki je seveda odjemalec Geoplina, dr. Dejan Paravan iz družbe GNI in pa direktor Elektra Celje energije, gospod oziroma magister Mitja Terče. Obeta se res vroča razprava, sploh ker ta tematika v tem trenutku v Sloveniji zelo, zelo aktualna. Tako da vabljena dogodke.